Živijo, rodovni vrtičkarji, pobrali česen. Česen je najboljši domač antibiotik. In letina je kar solidna, no. Smo ga dali v zemljo 12 kg. Pa tlele ga manjka še ene dve gajbice, smo ga že dali našim prijateljem naprej. Tako da smo samo oskrbni. Tudi na področju antibiotikov. No. Lepo se imeti.